Pozdravljeni v oddaji Reflektor. Predstavljajte si, življenje zajemaš s polno žlico, počutiš se zdravega, imaš še ogromno želja in hrepenen za tvojo prihodnost, potem pa vate butne novica, da imaš raka. Kako se takrat počutimo? Kaj se dogaja v nas? In kako gremo to pot lahko z vero? Danes smo v studiju trije, ki smo doživeli nekaj takega. Vsi smo imeli raka. Skupno pa nam je tudi to, da smo šli to pot z vero. Skupaj z Jezusom. Najprej pozdravljam Mojco Erzar. Mojca je po izobrazbi poslovna sekretarka. Aktivna pa je v knjižnem klubu, vključena je v skupino Romar in piše za prenovo v duhu. V prostem času pa rada vadi pisanje, prepisuje tudi besedila iz knjih svetnikov. Leta 2015 je zbolela za rakom dojke. Prejela je neadjuvantne kemoterapije in imela mastektomijo ter obsevanja. Sedaj pa je zdrava in hodi na kontrole. Mojca, lepo pozdravljena. Pozdravljena, Helena. Potem pa v studiju pozdravljam še Ambroža Kregar, ki je po izobrazbi fizik in uči na pedagoški fakulteti ter je raziskovalec na strojni fakulteti. Prihaja iz družine s 4 sinovi, v prostem času pa rad pleza, hodi v hribe in bere. Posebej blizu pa mu je raziskovanje odnosa med znanostjo in vero. Ambrož je za rakom bezgavk zbolel leta 2004, 2007 pa se mu je bolezen vrnila. Prvič je prejel kemoterapije obsevanj in obsevanja, drugič pa samo kemoterapije. Ambrož, tudi ti lepo pozdravljen. Živja. Najprej želim povedati, da tudi jaz ne bom danes le voditeljica, ampak bomo imeli en prijeten klepet, ker sem tudi sama zbolela za rakom dojke 2015 in lani za rakom črevesja. Raka črevesja so mi samo izrezali z operacijo, za rakom dojke sem se pa tudi jaz zdravila s kemoterapijami pa obsevanji. In zdaj bi se dotaknili mi na začetku, kaj se je dogajalo v nas, ko smo zvedeli za diagnozo. Kako se ta svet obrne in strese, ko si ti izvedela, recimo, Mojca? Danes, tako, ko gledam nazaj, mi je tako zanimivo, ker bila sem v nekem takem obdobju, imela sem cel kup nekih notranjih bojev, ki jih niti nisem znala dobro ubesediti. In ti boji so trajali tako kar nekaj časa. S to diagnozo, ki se je pojavila, je bilo tako nekakšno zanimivo olajšanje, tako nekaj konkretnega, v redu, to je to, ne. Čeprav ni povezave, ampak je povezava. In takrat sem nekako rekla, zdaj se bo pa nekaj začelo dogajati, zdaj bodo pa v moje življenje vstopili ljudje, ki znajo delati stvarmi, zdaj bojo vstopili zdravniki. In na nek način sem si takrat oddahnila. Pač tako hudo je bilo v moji notranjosti. Uh-huh. Tebi je rak bil pa na nek način kot odrešitev, nekaj dobrega. Tako, začetek neke nove zgodbe, ker tista, ki sem jo živela takrat, vse se je nekako obračalo tako proti, kot da ne funkcionira, kot da ne deluje in počutila sem se ves čas, kot da imam zvezane roke, ne glede na to, kaj sem naredila, vse je nekako izpadlo ne preveč dobro. In s to diagnozo nekje sem bila pa primorana potem izpustiti stvari iz svojih rok in se prepustiti drugim rokam, ki sem pa jim zaupala. In tako da je bila v bistvu izkušnja ves čas zelo prijetna, sploh na začetku. V bistvu se niti nisem zavedala, kako ta bolezen je zločesta. To sem potem spoznavala naknadno, s posledicami. Tisti trenutek, pač prvi trenutek je bil pa v redu. Zdaj sem tukaj in zdaj začenjam neko novo poglavje na ta način. Fino. Kaj pa ti, Ambrož?
Ja, v bistvu ta pogled mi je tako zanimiv, pa tudi zelo blizu. No. Sej, pač jaz sem bil še relativno mlad, takrat, ko sem to zvedel, ne. Ampak v bistvu mi je bilo to že zanimivo, kot da bi že vnaprej imel neko to pripravo. Ne. Sej, to je taka zanimiva zgodba, ne, ko smo bili na nekem izletu, sem bil na Danskem in tam na fantu sem čisto po naključju srečal enega, mislim, na avtobusu sem srečal enega fanta, ki je razlagal, kako je imel raka. Ne. Pa meni, takrat, ko si star 17 let, je to res te taka nepredstavljiva zgodba, da tudi mladi zbolevajo za rakom. Ne. Tako da takrat mi je bil malo šok, ampak potem čez 2, 3 mesece, recimo, sem pa jaz diagnozo zvedel, ne. Ampak mi je bilo zanimivo, ne. Pač ja, kot da ima človek neko pripravo na to, da se prej sooči s tem, pa da tudi ve, da potem ni to neka končna zadeva, ampak da je v bistvu, ja, neka prepreka, ki jo imaš pred sabo. In glih to, ta poanta mi je zanimiva, ja, da takrat, ko to izveš, v bistvu se nekako svet postavi v nek red, a ne. Takrat točno veš, kaj je tisto, kar je pred tabo, kaj je, da imaš zdaj pač to bolezen, ki jo moraš premagati, a ne. Tudi ja, vsi zdravniki tako delujejo, kot da točno vejo, kaj počnejo, in ti tudi lepo razložijo, da pač niso vsi raki isti, da so kakšni lažje ozdravljivi, da imaš srečo, da imaš ti tistega, ki je lažji, a ne. Tako da v bistvu si to potem predstavljaš, ja, kot nek ja, neka ovira, ki je pred tabo in ki jo imaš, veš, da druge stvari lahko takrat pustiš na miru, se pač na to fokusiraš in je to potem neka stvar, ki jo imaš za premagati, ne, oziroma se prebiti Se skozi. pravi, izziv, da to premagaš. Ja, pa take vrste izziv, ki se mu ne moreš izogniti, ne, ker Ja. veš, da se pač moraš s tem spopasti, tako da. Ja, tako da v bistvu je negativna izkušnja, no, ko izveš, ampak v resnici, ko si v tistem trenutku, je pa tako, da je ogromno enih teh stvari zraven, ki ti v bistvu nekako predstavljajo potem to na en mogoče tak način, ki ni toliko negativen, kakor bi lahko bil, če bi gledal na to samo kot na bližajočo smrt, ki zdaj prihaja naproti. Točno to. Tako da. Ja, jaz sicer ne morem reči, da sem pa bila vesela ali pa da mi je to bilo tako izziv, nekaj, kar lahko premagam. Ne, jaz sem se kar ustrašila, ampak ja, najprej sem se vprašala, zakaj, a ne, zakaj sploh jaz, a sem kaj narobe delala. Se pa spomnim, da sem potem rekla tako: "Ne, Jezus, jaz bom to s tabo šla." In tako, in sem res verjela, da se lahko zgodi čudež. Jaz sem molila še, preden sem šla na operacijo za dojko, tako sem povabila prijatelje: "Pridite, bomo molili, mogoče pa mi Bog to zato namenil, da pač pokaže nek čudež." Čeprav sem se sama zavedala, da to se ne zgodi kar vsakemu, a ne. Se pa spomnim potem kasneje tega zavidanja, kako sem začela zavidati ljudem: sploh ne veste, kaj imate, ker ste zdravi." Tako sem stala v eni vrsti v trgovini in sem rekla: "Joj, tam je en gospod kompliciral, en za mano je jamral, če bi jim lahko malo hitreje šlo." Jaz sem bila pa tako, najrajši bi kar zakričala in rekla: "Ljudje, potrpite, življenje imate, tako, vi ne veste, jaz imam raka, ne, jaz lahko umrem." Pač te smrtnosti bolezni sem se zavedala. Mogoče mi ne bi bil problem, če bi zbolela za nečim, ker vem, da je 100-procentno ozdravljivo, samo da bo en čas zahtevalo. Tako sem pa vedela, da lahko umrem, in ja, in mi je bilo to tisto tako: "O, bog, ne, dajmo, s tabo, samo s tabo." A vidva se nista nič bala smrti, tako? Zdaj, jaz sem ta moment, bližina smrti, sem jo v bistvu začutila v času kemoterapije, in sicer je bil vedno moment, se pravi nekje tretji dan, je moje telo odreagiralo na način tako prav poseben, ki mi je dajal občutek, mogoče se sliši strašno, ampak tak občutek je bil, kot da bi nekdo izkopal truplo in mene dal v to truplo. Zdaj pa ti to gibaj se v tem truplu, ne. Toliko sem čutila to posledico teh zdravil na lastni koži. In se spomnim, da sem tako nekoč povohala svojo roko in
v bistvu sem vohala smrt. A ne? In takrat recimo sem si rekla, ne, tega pa jaz ne želim, a ne? Ker v bistvu vsi tisti neuspehi, pač moje želje, ki sem jih imela, kaj vse jaz želim doseči v življenju, ki so nekako zvodenela, a ne? Te želje so zvodenele, sem imela pol jaz tudi občutek, se jaz v bistvu tudi lahko kar grem. Saj sem pripravljena, tudi živela sem na način, da sem pač ves čas iskala nekje spravo z gospodom, tako da recimo misel, da pa odhajaš, mi osebno ni bila tako grozna. Uh-huh. Ampak, ko sem pa gledala v bistvu bolečino mojih domačih, recimo, moj oče se pred mano ni zrušil, ampak drugi so mi rekli, veš, tvoj oče, a ne, ki je prišla beseda na te, ne prenese dobro, da se ti ne, a ne, da se ti to dogaja, a ne, tako, to me je bolelo. Uh-huh. Bolelo me je bolečina mojih bližnjih, ki niso imeli kaj narediti, a ne, in v bistvu po tej bolečini sem potem začela prepoznavati, da imam jaz neko vrednost, pa da v bistvu ni treba, da nekaj naredim v življenju, da je mogoče že dovolj, da sem prisotna, da me imajo ljudje radi, a ne, da je nek smisel, da obstajam tudi jaz, in je bilo tako zanimivo, da so ljudje prihajali v moje življenje, tudi tisti, ki sem mislila, no sej, ta človek me pa ne mara preveč, jaz še tisti, ki me niso marali, so me marali tako, a ne, Mojca, mi te ne damo. In nekako sem takrat tako čutila, kako mi Gospod preko ljudi kaže svojo veličastno ljubezen. V bistvu sem gledala Gospoda v ljudeh, ker na vse načine so mi želeli pomagati, tako da ves ta proces zdravljenja je bil speljan tako, da je bil nekdo vedno, ki me je počakal, da sem šla na kavo z njim, nekdo me je peljal, nekdo me je zjutraj poklical, kako sem spala. Se pravi, prijatelji so se kar vrstili, nekje, meni je pa tudi ustrezalo, da me pokličajo, da me vprašajo, kako sem, a ne. In v bistvu to mi je potem pomagalo, da sem začela odkrivati druge stvari, za katere pa je vredno živeti, a ne. Tako me je počas Gospod pelal preko te izkušnje do tega, da danes pa hočem živeti. Ja, danes pa vem, da hočem živeti, a ne, kljub neuspehom, tako. Super. Ambrož, kaj pa ti? Jaz si kaj pomislil na smrt, ne? Da je to smrtna bolezen? Ja, v bistvu ne, no. Glih zaradi te izkušnje, a ne, ka vidiš nekoga, ki je dal to skozi, pa je preživel. Pa mogoče sem se jaz takrat kar malo odločil, da bom naiven, a ne, da če zdravniki rečejo, da je tukaj smrtnost 2%, a ne, pol, ki si mlad, si rečeš, pa mandaj ne bom jaz glih zdaj, tiste 2%. Ja. Tako da v bistvu, tako, no. Takrat, ko sem prvič zbolel, takrat je bilo v bistvu to res tako, da niti malo nisem pomislil na to, da bi šlo lahko kaj narobe. A ne? Sej veš, da lahko, pač, da ljudje tudi umrejo, ampak se mi nekako ni zdelo, da bi bil jaz tisti, ki sem na vrsti za to. Takrat, ko se mi pa ponovilo pol čez 3 leta, takrat je pa bilo to malo bolj. Mislim, takrat sem pa ugotovil, da v bistvu mogoče nisem jaz tistih 98%, ki gre gladko, ampak da je mogoče da stvari niso tako enostavne, pa da niso tako mogoče, ja, take pocenno. Tako da takrat sem se pa zavedel, ja, da se zna zgoditi, da bom tudi umrl od tega, ampak nekako pol, ja, malo je to zaupanje v Boga, ne, da pač veš, da prej ali slej prideš na vrsto, ne, in zdaj, da če je to je, ampak še zmerom je bil pa predvsem nek ta optimizem, no, da bo šlo nekako redu skozi, tako da. Ja. Drugače mi je bilo pa to zanimivo, ja, kaj je Mojca rekla, da v bistvu prav da zanimiv občutek je, ko enkrat zboliš, a ne, ko se začne v bistvu vsi te ljudje, ki jih imaš okrog sebe, ti dajo kar naenkrat vedeti, ja, da si nekaj vreden, ne. To se mi pa zdi, da je tista izkušnja, ki potem človeka res zaznamuje, no, če je kakšna stvar pozitivna v tej bolezni, se mi pa zdi, da je glih to, da nekako vidiš, koliko ljudem zares pomeniš. No, ja. Da se tudi, ja. A ni to lepo? Tisto, to ja,
Vse po svoje se potem sprašuješ, ne, zakaj ne moramo tega vrsta živeti. Točno to hočem reči. Točno to. Ja. Zakaj je treba počakati, da nekdo boli za boleznijo, preden pristopiš do tega. Tako da... Ja. Se pol človek trudi, ne, da bi probil tako življenje živeti vsak dan, da daje vsem toliko vedeti, da jim nekaj pomeni, kolikor bi bilo primerno, ampak se mi zdi, da nas vse en ta čas priganja, da si pač ne vzameš, če ni. Nekaj tačka nujnega. Res se strinjam. To moramo se kar učiti še pa vadati urat v tem, da večkrat pomislimo, lej, mogoče ga pa jutri ne bo več, dajmo danes tomu povedati. Ne? Ja, kot si rekel, ne, ti si isto imel to izkušnjo, da si dvakrat zbolel. Sicer isto na bezgavkah, a ne vsakič na istem organu, jaz pa pač na drugačnih, na različnih in... In tudi prvič sem šla zelo tako z tem optimizmom skozi in sicer sva se z možem vsem pogovorila o smrti, pojala sem mu, da želim, da se on še enkrat poroči, pač tukaj so bili vpleteni še otroci, no tako velik en tak velik paket tega, kar sem pol postavila proč, ne, ker sem rekla, to je najslabši scenarij, ko se zgodi, ampak zdaj se tega ne dotikam, zdaj pač grem res s to vero naprej. Zdaj, ko je pa drugič prišla diagnoza, ne, rak črevesja lani, sem bila tako, o bog, očitno res želiš, da bo moje življenje krajše. Ne? Očitno je tvoj načrt čist drugačen, kot moj, mislim, neke moje sanje. Tako da ja, takrat sem pa kar bila pripravljena sprejeti odhod. Zelo sem se pripravila na to. Sicer se je pa obrnilo, ker se je izkazalo, da rak ni šel na bezgavke, ni šel na žile, še vedno pa sem v tem procesu, da ne vem, kaj bo, ne. Hodim na preglede na vsaka dva meseca, tako da zaupam in probam živeti še naprej. Tudi čas med rakom se mi zdi, da sem poskusila tako izkoristiti čim bolj polno, no. Da ne bi ga kar vrgla proč. Tako da kako pa sta vidva ta čas mogoče živela? A so bile kakšne take milosti ali pa posebne zgodbe še v tem času, ki bi lahko izpostavila, to mi je pa dal misliti ali pa to me je pol peljal naprej, mata kaj tacga. Ja, jaz imam glede tega tako zanimivo izkušnjo. To je bilo v bistvu med pol na koncu te ponovitve, ne? Takrat sem imel več kemoterapije, ker nisem smel imeti obsevanja in potem na koncu ti zadnji cikl je bil tudi s presaditvijo kostnega mozga. Je bila sicer ta avtologna, sem pač sam sebi daroval, kako se reče. Ampak tam je bilo pol tako, ne, da večino sem imel na onkološkem inštitutu teh kemoterapij, prej pa so mi te zdravniki nekaj govorili, kako to poteka. Ta presaditev sem imel pa na kliničnem centru. Pa, jaz sem imel to tako v glavi, da bo to trajalo, ne vem, pridem tja, pa ti zadnji cikl dobim, potem grem pa, ne vem, čez en teden ven, ne. Pa sem pa tja prišel, pa sem jih malo vprašal, kako je pač zdaj ta časovnica, ne. Pač mlad sem bil, pa se mi mudilo živeti, ne. Pa so rekel, uf, en mesec minimalno boš tukaj, ni variante, da bi prej ven prišel. In tist me je pa kar potrlo, no, ker vse je bilo tako poletje pa to. In takrat sem pa pol rekel, mislim, to je bila pa taka molitev, ne, pač tisto, ki Bogu malo pogoje postavljaš. Sem pa rekel tako, evo, no, lej, Bog, če obstajaš, a ne, jaz bi si želel, da sem, ne vem, do v 14 dneh, recimo, ali pa tako en teden po tej transplantaciji, da pridem ven, ampak to je bilo tako, pač, ja, si nekaj rečeš. In pol dejansko po tej presaditvi se mi zdi, da tako ene 3-4 dni ali nekaj tacega, ali peti dan je potem zdravnik zjutraj prišel, je rekel, izvidi krvi so v redu, to zgleda, ok, lahko spakirate, pa naj vas pridejo iskati popoldne. Tako da, mislim, to je tako ena taka zgodba, ki ne bi glih rekel, da mora človek tako da ni lih na ključje, se ukvarjati. Mislim, ali... tak pristop do Boga se mi zdi, da je slab, no, da Bogu postavljaš neke pogoje, pa pač daj mi čudež, da bom verjel vate, ampak tako, takrat v trenutku šibkosti pa človek to naredi, a ne, in potem, ko dobi nazaj, je vse en, tako se mi zdi, da mava zdaj z Bogom eno to reč, da ne morem glih čist dvoma vdvanga, tudi če bi šlo vse na robe, je pa ena taka stvar, ki pa vidiš, da je enkrat nekaj ti šel na roko, tako da imam zdaj malo dolga do njega. Uslišal tvojo željo, da si bil hiter ven. Ja. Ja, lepo. Mojca, imaš ti kakšne te milostne tudi trenutke ali pa? Mene je pa neka gospa, pa ne vem, katera je bila na onkološkem inštitutu, sploh pač
smo postale prijateljice, pač mnoge, a ne, ker smo dobile raka dojke. In me je tako vprašala, ker smo tam sedeli v čakalnici, in rekla, a pa ste vi že ugotovila, zakaj ste zbolela? In pač tako, sem rekla, ja, ne, mislim, imam neko predstavo, ampak ne vem, če še zagotovo. In je potem rekla, glejte, vi morate ugotoviti, je fajn. A veste, da se vam ne bo ponovilo, a ne? In mogoče so bile te njene besede, pač tisti trenutek meni tako močne, da sem si potem želela izbrskati iz sebe, kaj je tista stvar, ki me je pač razdvajala v notranjosti. Tako da sem, na srečo sem pač takrat tudi delala duhovne vaje, nekako vse se je začelo sočasno. In šele nekje drugo leto se mi je zgodilo, da je nekje, da sem prišla do tega stavka apostola Pavla v pismu Rimljanom, ki mi je pač razodel mojo resnico. V tem odstavku pravi, se niti ne vem, kaj delam. Pravi na ta način, hočem delati dobro, ponuja se mi pa zlo. Se pravi, ta del tega sestavka nekako tako zelo lepo je opredelil, da, da naše želje so, da bi delali dobro, ampak ker smo v telesu, pač počenjamo zlo, a ne? In meni je takrat to pomenil, aha, v redu je, se pravi, to, ko se mi pač ne morem, pa ne morem narediti tako, kakor menim, da je najbolj pravilno, in da sem grešnik in da grešim, se pravi, če Pavel pravi, da je to normalno, da to tako je, ta stavk recimo je spregovoril mojem celicam, mojemu telesu. In takrat sem se pa recimo zares sprostila, a ne. Našla sem tisto točko, ki sem jo držala v sebi in v bistvu krivila samo sebe za za mogoče grehe, ki jih počnem, in sem jih začela mogoče bolj prepoznavati v času tih izvajanja duhovnih vaj, ker sem videla, koliko stvari pač počnem, ki mogoče niso čisto skladne z željo Gospoda, ne? Ker jaz sem se učila, kaj je Božja volja, kakšni so zakoni Božji. Začela sem se tega učiti, še vedno se tega učim in na ta način, s tem učenjem, se je potem tudi moj odnos z Gospodom malo spremenil. A ne, tako, kot si ti rekel, rečemo včasih Bogu, tako mu damo neko pogoj, a ne, zdaj pa tako nared ali pa, a ne. In jaz sem se v tem procesu pač učila postavljati najin odnos na nekakšno drugačno raven, a ne. Mogoče da se bolj obračam nanj, da ko se pogovarjam z Gospodom, da pač ne gre več za neke monologe v moji notranjosti, ampak da se skušam obračati na Gospoda s tem, da se ne prepuščam več domišlji, pač kaj bi pa Gospod rekel, ampak se je jasno, kaj Gospod govori, yeah. A ne? Se je piše v Svetem pismu. A ne? In včasih je treba kar malo več prebrati, da se ti izlušči njegov odgovor, ki ga potem prepoznaš v svojem življenju, spet v kontekstu lahko tudi nekaj leta. Ne? In ta proces te hoje za Gospodom, tega učenja, tega spoznavanja njegove Božje narave, to je tisti čudež, a ne? Ko sem začela tudi spoznavati to Božjo hierarhijo. Pač prej sem bila z Gospodom na način, kot bi pač sunil kolega, da ti povej, ne? Danes pa vem, da obstaja neka hierarhija, da obstaja Sveti Duh, da obstaja Božja previdnost, da obstajajo angelski zbori, da pač je to eno tako veličastno prostorje, v katerega želim stopiti, ki ga želim spoznati in tudi primerno se obrača do Gospodu za uslišanje prošenj in pač iskanje, v bistvu naslavljanje prošenj, ki so v skladu z njegovo voljo, tako. Uh-huh. Se niti ne znam pač povedati, ne, ker to je tako, ja, področje,
ki mogoče bolj teologi vejo povedati, ampak jaz se učim. Tako je, vsi se učimo. Tako je. Ampak tako. Zdaj si super uvodži naredila. Ja, tega, temu bi dala danes prednost. No? Še res temu, kako smo šli to pot skupaj z Bogom, kako se je naš odnos krepil. A ne? Ti si zdaj že en lep primer povedala, kako te je Bog prek pisma Rimljanom učil. Ambroša, se ti, kako si pa ti dojema, oziroma kje je bila tvoja vera prej? Ti si najbrž iz krščanske družine, ja, ja. Skojentko. Kako si rastel potem še skozi bolezen? Ja, zdaj tako, če čist po pravici povem, sem bil jaz takrat še malo mlad, no, za te teološke stvari. Ne. Pač, v cerku smo hodili, pa pač molili smo tudi in vse. In ker sem zbolil, je seveda bilo potem veliko molitve za zdravje. Pa tako. In zdaj, takrat tudi ta prve, ko so šle stvari še dokaj gladko, ne, smo pač doma molili, pa zdaj ne vem, a so bile takrat že tudi neke molitvene skupine v ta namen, ampak takrat v te druge, ki se mi ponovilo, sem bil pa tudi že animator za te otroke tam v Mekinjah v samostanu in tisti je bila pa mende kar velika zadeva pol glede te molitvene skupine. Tako da, jaz sem takrat recimo to svojo vero živel bolj na tem nivoju, a ne, da je v teh prijateljskih krogih, ki se v verskih krogih družijo, da je fajn. Zdaj, kar se pa same take osebne vere tiče, ne, bi pa, se mi pa zdi, da so šle stvari še zmerom preveč gladko skozi, da bi me nekaj zares premaknile. No. Pač se je to doživetje z tem prihodom domov predčasno, to je bilo, ne. To je pač neka stvar, ki se mi je nekam zasadila, ne, da jo imaš potem za jedro. Ampak tako, da bi pa, moram pa reči, da takrat sem se še kar spretno izogibil temu, da bi se zelo močno ukvarjal z tem, kaj zdaj Bog pričakuje od mene na ta, mislim, na podlagi tega ali pa kaj jaz pričakujem od Boga v tem kontekstu bolezni. Tako da, vsekakor mi je dal pač neko priložnost, da imam zdaj daljše življenje, da lahko to naknadno malo ugotavljam, ampak... Ti si imel potem še eno zgodbo, še po raku, a ne? Ker te je ja. Tudi doletela družinska. A si takrat mogoče se tudi tako na Boga kaj obrnil ali pa ga spraševal, kaj se je zgodilo, če podeliš to z nami? Ja, mislim, ta izkušnja je bila pa, ja, hujša, kot te moje bolezni, ne, ki je, brat je imel prometno nesrečo, star 18 let in je umrl. Tukaj je bilo pa, mislim, tle je bilo vsekakor božje delovanje, ne, da smo mi to stvar tako dobro zvozili, kakor smo jo, ne, pač če ima, mislim, jaz še nimam svojih otrok, tako da si ne predstavljam, kako je, če ti umre otrok, ampak če ti umre brat, je kar huda zadeva, ne. In jaz tukaj, ne vem, pač mi smo ogromno molili takrat, a ne, pač vsi skupaj družinsko in tudi prijatelji smo se dobili, da smo skupaj molili. In mislim, da so to neke take stvari, ko Bog deluje na tak način, ki ga ne razumeš, ne. Včasih ima človek taka doživetja bližine Boga, da ga to gane, pa da ga premakne, pa da začuti, da se je nekaj zgodil, ampak ta doživetja, ki smo jih imeli pa tukaj, so pa mogoče ta odsotnost česarkoli tacga. Mi smo, jaz takrat nisem imel nikoli tega aktivnega občutka, da bi bil Bog prisoten z nami, ampak samo ta občutek, da ni, da ne čutiš tragedije, pa da ne čutiš te smrti, pa da ne čutiš nekega, ja, neke tragedije, ampak da je vse skupaj z nekim mirom. Pa niti ne bi rekel, usmisliš, samo nek mir je vsem skupaj. Pač veš, da se je to zgodilo, ne veš zakaj, veš, da ni bilo potrebno, veš, da komorkoli tam okrog bi bilo boljš, da tega ne bi bilo, ampak nobenega pa ta žalost ni toliko podrla, da bi se zlomil. Ne? Pač vsi smo bili žalostni, vsi smo bili nesrečni, ampak vsi smo nekako šli skozi to. Na tisto zgodbo se spomnim, ko človek gleda svoje stopinje skozi življenje, a ne, hodi skupaj z Bogom, a ne, je, sta dva para stopinj, potem pa gleda za nazaj, pa vidi, da takrat, ko je bilo pa najhujš, je pa samo en par stopinj. Potem pa Boga vpraša, zakaj ga je zapustil, takrat pa reče, ne, takrat sem te pa jaz nesel.
smo bili nošeni in na tak način, da ja, če ne gledaš teh stvari, lahko vse razložiš brez Boga, pa si rečeš, pač toliko trdni so, taka družina, taki karakteri, ne, ampak v resnici se mi zdi, da moraš Božje delovanje videti iz tega, mogoče iz te bolj pozitivne plati, ne, da razpoznaš o teh stvarih, ki se ti zgodijo, kako ti je Bog pomagal, kako te je nosil in da ne prevzemaš tega kot nekaj, da si zdaj ti tisti, ki je zmogel bolečino premagati, ampak da je. Tako, njemu slava, ja. ne. Mm. Nismo mi tisti, mi smo zelo majhni, on pa je velik, ja. Ja, res, jaz sem tudi izkušala mnoge te, kako bi rekla, dotike, no, ker se, mogoče se komu sploh ne zdijo veliki, a ne, ki jih povem, ampak jaz pa vem, da se najbrž sploh ne bi zgodili, če ne bi šla skozi raka. In ko sem več brala svetopismo, je pač moja hčerka tudi me videla, ne, ker ponavadi zgodaj zjutraj berem in otroci so takrat še v posteljah in ona me je videla in je želela imeti svoje svetopismo, želela si tudi ona brati. Tako take majhne drobnarije ali pa, ko smo se smejali na račun mojih las, pa ne, kako hitro si jih umijem, pa na tortici je potem bil en tak majčkan rakec, ne, za rojstni dan, ki je imela hčerka Arielo, morsko deklico in je bil rakec in pa so se vsi tepli za tistega rakca. In smo se smejali, ki je mož rekel, ja, ne, raka ni dober med, prašte teto Heleno, ne. Tako, te, ko bi rekla, dotiki, da smo zmogli iti tudi z eno vedrino pa veseljem skozi to pot. Jaz mislim, da je to Bog nam dal tudi v tistem času. In me tudi naučil, predvsem, ja, cent te trenutke, ko si tudi slabe volje, ko ni vse po tvoje, ker pač ne moreš biti središče sveta, ne, nisi ti središče, da zdaj tudi enostavno zamahnem z roko in rečem, vse je v redu, zdrava sem, živim, tako, ne, da bolj se tega tudi zavedam. To bi jaz lahko še tako dodala. Je pa to pot, ja, je pa pot, ki jo moramo še, mislim, želim jaz živeti še naprej, ker nikoli ne vemo, kaj nas čaka še. Kaj bi za konec še lahko rekli, kaj pa sta iz tega odnosa z Bogom lahko potegnila za naprej ali pa kakšno lekcijo, kaj mislita, da vaju je naučil, ki vaju še krepi ali pa želi za prihodnost? Ja, jaz zase, no, bi rekla, da si želim res graditi tesen odnos z Gospodom, ga spoznavati še naprej, ker vem, da to potem velja za večnost, a ne? Mogoče čistko, še par let nazaj, ne, sem tako vprašala Jezusa, tako v svojem srcu sem rekla, Jezus, zakaj moram jaz poklekniti pred tabo, a ne? Glede na to, da imam jaz tebe rada, vem, da imaš ti mene rada, a je to potrebno? A ne? In potem v teh letih, a ne, tako šolanja, kako lepo me je vodil, da sem potem z lahkoto padla na obraz pred njim, a ne, in ga prepoznala kot kralja in Gospoda mojega življenja, naših življenj. In to so take velike stvari, no, ki jih Gospod kaže, ki se želim učiti, a ne, pravilno postaviti v razmerju pač do njega v življenju. Danes vem, da je treba gledati na življenje v odnosu do njega, ne nekaj po svoje. In to je zdaj moj cilj, to je zdaj moje veselje in to vnašam v vse svoje odnose, vse svoje prijateljstva. To mi žene naprej, no. Tako, to se mi zdi čudež. Ja, lepo. Zelo lepo. Ambrož, imaš še ti kaj? Ja, mislim, zdaj, potem, ko človek nazaj gleda, ne, se mi zdi, da za fizika ali pa za znanstvenika sploh v današnjem času zelo lahko se oddaliti od vere pa od Boga pa od teh stvari. Tako da mogoče je Bog skozi vse te preizkušnje pač malo te mreže nastavilo pa trnike, da nikoli ne moreš čisto odplavati, ne, zato ker veš, da vseeno niso šle stvari čisto tako, da bi rekel, da
da ni Boga. Ne. Pač vse je toliko enih takih trenutkov v življenju, ki ti dajo vedeti, da, da je s tabo, da te spremlja. In potem ti da pa pač, ne vem, časa, kolikor ga rabiš, da ga začneš bolj aktivno spoznavati. Ne. Tako da, ne vem, jaz, ki sem bolj iz teh znanstvenih voda, sem ugotovil zdaj v zadnjem času, da je najboljš kakšne knjige prebrati na to temo. Ne, da, mislim, tako se mi zdi, da v, mogoče sem to jaz bolj tako dojemal, ampak se dostkrat v to vero dojema kot neko tako stvar, ki je v bistvu neracionalna, ne, da moraš nekaj začutiti, pa neka taka meditacija, ki da nekako že bolj domišljijsko vse skupaj, ampak... ni, ne. Je ne, tudi zelo racionalno. Tudi za tistega, ki, je, ja. Ki se racionalno loti, imaš pač 2000 let teh knjig in vse od Avguština do Akvinskega in vse. In to začneš brati, pa potem vidiš, da so ljudje, ki so dost bolj pametni pa razgledani v tebe, že dost stvari naštudirali, ki jih lahko čist razumsko spoznavaš in te potem začne počas vleči do tono, tako da... še v osebni odnos, a ne? Ja. Sem z nekom, ki je res obstajal, res živel in... ja, ja. Ja, in da, je še tukaj. Ja, potem s to distanco ugotoviš, da je to tisto, ne, kar je pomembno, da pač to so bile neke stopničke, te izkušnje, ne, ki te peljajo potem v nek ta pravi odnos, ne, in da je tudi na življenje tako treba gledati, ja, da te... kako se zbližati nekako z njim. Mogoče sploh ne bi imeli toliko trdnega odnosa z njim, če se nam to ne bi zgodilo. Ne vem, a ste kdaj to pomislili? Jaz sem. Ja. Ne, to je vse ja. To. Jaz začenjam postajati recimo pozorna na stvari, ki so šle včasih mimo mene, recimo, ne, a ne, ki si omenil te pisce, te svetnike, recimo že, če samo pogledamo fatimske pastirčke, a ne, ki se jim je prikazal angel, ki je padel pred njimi, mislim, ki je padel na obraz, a ne, tako piše in je izrekel besede, Gospod, verujem vate, upam vate, molim te, a ne, in potem se je postavil po konci, a ne, in je rekel tako, pristopajte k Gospodu in sedaj jim vas Gospod posluša, a ne. In men, recimo, ko berem te stvari, si rečem, evo Mojca, ne, ti pa kar tako spotama v trgovini, ko kupuješ, a ne, Gospod pomagaj, a ne, brez nekega odnosa, a ne. In zdaj pač postajam pozorna na to, da je Jezus Gospod, da je Bog, da je stvarnik vsega stvarstva, ki si me je zamislil, ki me je imel v načrtu in... ja, in tudi je dopustil, da je del tega načrta bil tudi raka, tako, ne? Tako, v naših tako. Življenjih. Ja. Ne vemo zakaj, ne vemo, mislim, mogoče ne bomo imeli odgovorov še v tem življenju, ampak nekoč pa, ja, verjamemo. Zagotovo. Ja, tako. Ja, super, hvala vam res, Mojca in Ambrož, za en tak pogovor. Upam, da smo spodbudili še vas kakšne gledalce. Če greste skozi kakšno težko bolezen, morda celo skozi raka, da veste, da se lahko obrnete na našega tolažnika, da ste spodbujeni in da krepite to vero z njim. Hvala, ker ste nas gledali. Nasvidenje.